Gledate, ne, Polona, ti si tudi videla Laurota v živo, kako je lepo skočil? Ja. Ne, pa nisi, ker te še ni bilo tukaj. Z druge strani. O, v glavnem, ja, Lauro je naredil en lep prv skok, videl se je, da ga ni strah, sproščeno in najlepše pa na koncu videti bilo, kako vesel je prišel ven iz izteka. V bistvu vsi fantje so prihajali z nasmehom do ušes. Za mladega skakalca, kot je Lauro Kos, je verjetno še toliko pomembnejše, da že v prvem poletu pokaže, česa je sposoben. Za vsadega je zelo pomemben ta prvi skok, ker velikanka je le velikanka in če dobiš že v prvem skoku tiste prave občutke,